Svetovna pozornost je te dni namenjena pandemiji koronavirusa, a tovrstne dramatične razmere za kmetijstvo niso novost. Podnebne spremembe so namreč večletni neprekinjeni virus, ki nam vse bolj jemlje pridelke in hrano. Izjemno nizke jutrne temperature v teh dneh ogrožajo sadno drevje, ki je v fazi cvetenja in poganjanja brstov. In samo upamo lahko, da ne bodo brez vsega ostali tudi pridelovalci hrane.